Ste na razstavišča boste po svoji presoji prilepili likovna dela, ki so nastala v natečaju festivala Igraj se z mano, ki je potekal prejšnji leto v Ljubljani, marsikateri se ga še dobro spomnite. Mogoče na tem likovnimi deli najdete tudi svoje likovno delo. Še enkrat bi raz vse prisrčno pozdravila tu v razstavnem salonu in Zavod Jana Zalevca iz Ljubljane, Center za usposabljanje delo in varovanje iz Črne na Koroškem, Zvezo Sožitje iz Maribora, Dom Antone Skare, učence iz šole iz Centra za govor in sluh, učence iz osnovne šole Gustava Šiliha in tudi tiste, ki prihajajo iz osnovne šole Eli in mogoče vse druge, ki so se še zbrali danes z nami, da bomo skupaj postavili vas na različne ustvarjalne delavnice, ki smo za vas pripravili. Eno ustvarjalna delavnica, ki jo vodi Mateja, poteka zunaj, kjer boste s barvnimi kredami ustvarili pravnik pred razstavnim salonom Lotovž. Tako da tisti, ki želite malo na zraku in sončku ustvarjati barvnik Matej, tu zgornjem nadstropju boste pri kaji ustvarjali z barvami, torej slikali boste in s prstimi odtisi vaših rok ustvarjali veliko prijateljstva. Barvnik kaj. V spodnjem delu pa že marsikdo ustvarja pomembne pripombe pri Mateji, Sonji in Simoni in Urši na prstne lutke. In tudi delavnica z Gašporjem, zdrava zastavi s tehniki monotopije in praskanka pri Sonji poteka. Tako da vabljeni v ustvarjanju, ne le vašem, ampak tudi razstave. Yeah, super. Bravo. Yeah.
Za nas je to bila izjemna izkušnja.